Dobrodošli nazaj na našem na bazenu. V glavnem, vem, da se bomo zanjo skupaj preselili, ne bi bali na bazenju. Domen banano. Dobrodan, vlog! Danes začenjamo malo drugače. Bolj delavno, ponedeljek je. Ponedeljek je. Piševa scenarije za en profil. Ja, zdaj smo se počasi lotile vodenja različnih teh profilov. In danes moramo napisati 12 scenarijev za enega. Poslati moramo ponudbo, dve ponudbe za vodenje profila še. Na un mail, ki smo imeli za opisati, sem odpisala. Tako da ja, da boste vedeli, da se ne samo zabavamo. To je čas za vikend. Včeraj smo bile na člani podcast, ne, pred včerajšnjem soboto. Ja. Bilo je zabavno. Šli smo ful, pač mi da jim že nekaj časa teživa, da bi ful rade prišle spet in niso nas hotli. In pol kar en dan se rekli, ajde pridite. In pol je bilo ful nesplanirano. Ja, pa tudi kot da tipo niso imeli vprašanj toliko za nas. Ja, se jih niso imeli. Ja, pa ja, če so nas oni povabili, bi oni mogli imeti vprašanja, ne mi. Šampone za lase, karkoli za lase, naročujemo vse na spletni strani Peloko in so nam poslali eno darilce. Oziroma vsaka ima svoje, to samo je doma, bo zdaj bili pokazala. Imajo ful z različnih znam, rock and roll, milkshake, manicure. Oh my god! Ja, ful uštem. To, kar je tle notri, lahko kupite na spletni strani. Oh my god, le to. Cute! Piše spredaj. Za na plažo, ful uštena. Ok, in pokaži še, da prije zraven. Ta je ful dober, veš kako diši. Jaz rabim, nujno, moje lase so ful suhi zdaj, tako da bom si dala tipo jutri to v glavo in bom imela cel dan notri. Se bom zjutraj polizala figo in dala to not in pozvečer bom umila. To je kot nek detangler, 12 efektov ima v enem. Ful pa diši. In pol še šampon in balzam travel, ne? Šampon in kondišiner za na plažo. V tej torbici. Ja, ful simpatično. Tako da ja, Peloko, če boste karkoli naročali, čika s 15 je koda. Kje lepo. Kar dotle diši. Gremo pisati in se javimo kasneje. Povej, kaj smo naredile? Napisale dve ponudbe, scenarije za en profil, vseh 12 za cel mesec. Pripravile ideje za sestanek, ki ga imamo v četrtek. Ba je, načeloma. In zdaj ga imamo potem. Ok, top. Pirotničke, zelo pikantne. Si že povedala. Dobrodošli nazaj na našem, na bazenu. Zdaj smo lih umile na bazen in ga polnimo spet, zato ker je postal sluzast. Mislim, da bi mogli malo klora kupiti, ali ne vem, kako to deluje. Ne vem, napišite nam, če ve, kdo. Imam kapico, ker se je pripravila, da bo šla na sonce, ker jaz nisem velik fan čepeti na soncu. Ali se sonči. In jaz sem pa pojedla lih kar eno juhico. Ok, smo se odločili, da smo lačne, gremo nekaj pojesti v Piran. Kaj se pol nastavljaš? Gremo nekaj pojesti na hitrco in ne vem, pol moram iz domov, moram malo pospravljati. Sem prinesla pol stvari iz Ljubljane in moram najti mesto doma, kam jo jih bom dala. Sem se oblekla, ampak mislim, da bi rada dala bele hlačke. Meni je lepše džins. Zdaj imam kavojke, kitle mi tu imalo se mi zdarit, kako vam gleda. Ne, ti ne. Tako, to majca ni nobenemu všeč, ki ga bi mu jo pokažem, ampak meni je ful. Se počutim kot little girl on the prairie. Tipo, grem krave most. Kamera, se nam ful grdo, mislim, si mi ful grdo padla na tla, ker nisem vedela, da si v čeladi. Sorry. What are you? Shit, ampak delaš, ok, hvala. Dan vlog, danes je že sreda, na zadnji so vlogili v ponedeljek, ne vem, če smo sploh dosti povlogali, v glavnem nima veze. Gremo naprej z aktivnostmi tega tedna. Zdaj grem v Koper, ker gremo k članom, ker so nas prosili, da bi se slikale za njihovo majčko, ki jo bojo izdali. In se bolj veselimo. Tako sem rekel, čisto presenečen, da so nas povabili. Tako da bili prije po meni, zato ker je nekje z mamo. Jaz pa grem tam, ker moram iti pol nekam z mamo. Tako da vam pokažem moj outfit in bolj pičimo uše, dve postojanke imam. Moram iti v šivilnico in do šivilje, preden pridem na škofije. Tako da ja. To je, kar sem si oblekla, ker grem pol še v Trst z mojimi starši, družino in družinskimi kolegi. Tako da to je to. In ja, pičimo. Evo, zdaj smo tle na škofija, ker imajo člani studio. So pripravili vse lepo. To je njihov editor. Pokaži majčko. Ja, kako ti je ime, lahko tudi poveš? Jako. Jako. Evo, dober dan. In E je narobe obrnjen, ker pravijo... A ja, tle je še to.
Ker pravijo, da tudi če ni vse perfektno, je lahko še vedno dober dan. Nek takega. Ok, lejte, nova pridobitev. Smo dodali nek napis tam na naše slike, za malo jih prcati. Oh, shit, kamera bo crknila. No, v glavnem. Pokaži Rimanič. Wow, wow, kaj imaš ali to na sebi? A ja, jaz kaj na sebi. Ma nič, nek mrč, prezvezen. Wow, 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 čak. Ne, drugače je fuluškana. Šta je kaš? To je Rimanič, nosi S. Bum, hej, člani. Ma kdo ti pa te teniske naredil? Custom, Nike, X člani, ko imaš najboljši podcast v Sloveniji. Šta je kaš? Če smo rekli drugi najboljši. Prvi, vi niste še na sceni. Kako je se rodila ideja za to majčko? So imeli slab dan in bolj smo rekli tudi, če ni vse dobro, je še vedno lahko dobro dan. Kaj je Jure pripomogl? Evo, zdaj smo tle na fotoshootingu. Poglejte našo Aljo, kako lepo pozira. Vertikalno Timona. Sem mislil, da je TikTok, Nič, uživajte, jaz moram iti. Hvala, Alek, si prišla. Ja. Smo še dolge. Kaj sem vam dosti pomagala, ful ne. Ja, glavnem, si polepšala dan. Vem, hvala. Hvala se vidimo, ko bomo vaše sovoditeljce uradno. Hvala, da si prišla. Čau. Ok, smo v Trstu in smo prišli na najboljšo pico na svetu, v glavnem. Napolitanska pica v Trstu, mi hodimo tle, pomem, že 10 let. Vmes je spremenilo ime, zdaj se kliče trenutno Casa Pepe. In vam bom pokazala, pač najjače. Če prijete v Trst, priporočam. Je malo sicer izven centra, ampak se splača. Se vi pol me boste lahko pustili, ki je produciji. Ja, mogoče je bila napačna. Kako je pica, Jan? Super, dobra. Ne morem več. Ja, mami, je kazela. Kaj nam boš povedala? Nisem posnela tega, kar si rekla. Da sem šla na pumpo in lulat. In zdaj gremo... Čekaj, imam mokre roke. Sva na puti v Ljubljano. Se dobiva z lastniki peluko. Najprej sestanek, potem imamo pa nek dogodek čez cel dan. Od 2 do 8, a ena vibe. V džungli. Ja, in bo ful zabavnih ljudi, ki jih nismo že dolgo videli, tipa dvojčko jaz nisem videla že 100 let. Ja, dvojčko res nismo že dolgo videli, tam bo tudi Ana, ki jo vidimo skozi. Anabel. Anabel, upam, da bo kaj zapela. A, Rebeka, tako. Anabel vloga? Ne, da bi jaz vedla. Ok, tako da smo na poti, da smo na pol poti, prak malo več kot pol poti. Ne, sva na Robert Komanda, tako da več kot pol poti. In ja, pičimo. Sem lačna, nisem še jedla, ko me čakam toast v... Kaj v Neu se dobimo? Ne vem, nič se nis pozabila. Jaz sem nekaj pozabila naročiti, okej. Na onem zdaj greva v... Ne, v moramo nehat začeti klipe z uglavnem, ker bolj moram reza. A ja. Greva v New Residence. Fit check. New Residence tle v centru je. Mene zemlja, ali ja. Tle imajo zdaj vse te evente, ne vem, če ste videli na Instagramu, ki so gor na nekem rooftopu v Ljubljani in je ful tako lepo vse. To je New Residence. Je prišel še drugi founder. Ma ni ti pokazali niti njega. A res ne? To je Luka, to je Jan. Ona dva ima ta peloko. Čau! Bolj so naravni pred kamero, se bojo še navadili. Ali je pojedla. Drugače je pa ful lepo tle. Bilo ful dobro toast, ful dobro je zgledal griliče, moramo pri tem... Jo, nič sem posnela. Jaz sem. A si? Tudi on tip imel nek brioš slag. Kropo namec. Končala je sestanek. Zdaj greva gledat vzorce kamnov za letno kuhinjo. Ker se bomo zdaj skupaj preselili, ne bi v letno kuhinjo. In pol, ne vem, kam pa pol? Do Egota imam nekaj zanes. Moramo jih poključiti, so tam. In pol, BTC, treba jih nekaj vrniti, da bo se in pol jest. In pol v džunglo. Unsecured. Lejte, kakšen kaos, tam zadaj nekje je kamen. Med milijon drugimi strmi. Ker sva edine, ki hodi v Ljubljano, nas pol na eni starši zadržijo. Ja, pa že smo mi jutri 3 stvari za imamo. Milijon in eno stvar, ali prevzeti, ali odložiti, ali
naredi. Prav sem se spraševala, kdo je moj moč, da vse te stvari hodil delati, ko me je bilo v preden si živela v Ljubljani, ja. Takrat očitno ni bilo tako nujno. Bek, kaj je že, content house, squad house, hype. Kjer? Hype. To, hype house, ali je dela hashtag kolagen. Mi je padel za nič potler, se je razbil tlet, ko sem imela kup kolagena. Bojo prišle miši. Se sem pobrisala. Še dobro, že v petem nadstropju nimaš miši. Ja. Ali džuškov. Kljune na dnu jih fiks imajo. Dovolj. Tako tebi, ne? Ja. Okay. Sem rada manj, stvari z manj okusa. Tak blend life živim. Ja. Še dobro, nemaš meje, da ti ga spasam, ali? Blend life. The life of a blend person. Zdaj pripravlja. Lejte to! Ti od Petra, seveda. Kolagen bi mogel imeti za nič okus. Vsi pravijo, da ta od Petra edini dober. Prašam, ker je dober, ne? In pa je, da bi mogel imeti za nič okus. Pač nasploh kolagen. Ja, ja. Ne, on je dobro, ga res nadelim. Pa je malina. Mojito je ful dober, ker je tako svežilen. Meni je všeč ta. Dobar teh, jaz jem pad thai iz Chatisa. Zraven gledam razočarane gospodinje. Majčo sem dala dol, da se ne umažem. Ker je bela. In dober tek. Ali ja ni še račno, ker je prijedla tosti. Ok, zdaj bomo naredili taste test tele pijačke, ki sem videla na reklami, pa sem si kupila. Ora raketa. Prejšnji dan sem probala ta vijolčno. Tako. Ne vem. Nič mi ni dala preveč zanimivega, da bi si jo še enkrat hodila kupiti. Pozvam kakšen okus, kako nek grape ali nekaj. Da vidimo zdaj to. Ora raketa, non-carbonated, vitaminska pijača. Ok, pomaranča. Ne vem. Tako. Tako neka oranžada, ampak brez mehurčkov. Nič kaj posebnega. Mi je pa všeč zato, ker je v pločevinki. No ja. Ampak je cute. Ja, ko neka cedevita v bistvu. Ja, se je ora. Ja, ok, to je to. Še nekaj novega smo dobili, da vam lahko pokažemo. Scalp masažer, to sem si vedno želela probati. Da si umasiraš olje, če si ga nanašaš pred umivanjem las. Ok, da si umasiraš, ok. Drugo, da si... Ali sem naga. A ja. Da si nanašaš, ko se šamponiraš, da si boljše počistiš lase. Zato, ker nekateri ljudje si ne sperajo, mislim, ne umasirajo dovolj dobro šampona in se jim bolj lase hitreje mastijo. No, to ja, ok. Da si pač prav podrgneš glavo, da imaš lepo cirkulacijo narediš. Ja, in tudi s tem cirkulacijo spodbujaš rast las. Ja. In recimo, jaz sem opazila, vem, da jaz včasih nisem tako dobro umivala las. Se bom oblečala, sem no, na majčest. Ja, bo boljše. In... In pol sem bila pri eni frizerki, ki mi jih je pač močno, kako bi rekla, močno pač podrgala, ko me je šamponirala in mi je rekla, lej, tu gor in tle okoli si ne drgneš dovolj močno, ko si šamponiraš in zato se tebi lasi na tem predelu mastijo. In od takrat naprej sem začela ful agresivno šamponirati lase, tle zadaj in tle okoli, kjer so se mi včasih mastili, in od takrat naprej se mi lasje tako manj mastijo in si jih lahko perem, ne vem, enkrat na teden, če je treba in se mi pa sploh ne zmastijo. Ja. In vsi, ki pač se pritožujejo, da se ti lasje hitreje mastijo, ok, ja, pri res pri nekaterih pač se lasje hitreje mastijo, ampak tudi, če natreniraš lase, da se prisiliš imeti masne, to je en način, pač da se prisiliš in pol šele dva dni kasneje umiješ in s tem, s to pač krtačko špičasto, da si šamponiraš in res drgneš glavo, boš imel vsaj malo olajšano to, no. No, v glavnem, bomo probali scalp massager. Hvala Billy za tole lepo razlago. To je to Hairless and by Ali and Billy. Mislim, by Billy. Rahlo smo Hailey hejterke. Ne, jaz nisem. Jaz sem Hailey. Jaz pa sem Hailey hejterka. Jaz bi se šla počesati rada. Nekje, kjer lahko... Imam tudi krtače. Ampak hočem se s tem počesati. La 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 la. La, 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 ni mi všeč.
ker ni za česanje. Au. Ok. Jaz sem bila fiks, da je pisala v mailu, priporočamo, da prijete na lokacijo 15 minut prej, v bistvu piše, priporočamo, da prijete 1.30. Ura je dve. Ura je dve. Pse. Evo nas na džungli, pokaži. Kjero slikca. Hej. Dobar dan. Gledajte, kako so pripravili pogostitev. Tu bles, tu bi stres. Jaz sem tudi dobila svoj bed. Aha, ki smešno. Ful zabavno. V mojem bo ful kudo. Tre neki. In tu se tudi nekaj dogaja. Čau. Cute. Rooftopič. Kje dober branding. Fotokotiček. Le, imaš vse te propse, ogledalo. Zgodbe, ki jih rišete lul. Cute. Tatuji. Smeh. V tatu kotičku. A, pomahaj. Ima. Ojoj. Sem rukalna. In zbiramo, kakšen tatu si bomo dali. Jaz si bom dala tega. Mom. A mom is girl. Alja pa hoče imeti sponko na čelu. Ker je ona celna ena sponka. Pa da je malo poveže možgane. Kaj pomeni cela ena sponka? Ne vem. Ki bi rada razumela, kaj si hočela s tem povedala. Te, kdo je tukaj? Tam je te bolj prijazen. Editor, redi to ven. Hvala Bogu, da ste prišli. Okan Twins ne ve, jo, kaj so kanapejčki. Tako da jim bomo zdaj pokazali. Ajde, gremo. Evo, lejte, Luke and Twins. To so kanapejčki. Ste si tako predstavljali? A to je to! Jaz vam to zvoljivam. Smeh, kaj bom jaz? Kdo hoče vedeti, kako je domen banano? Prelo. Sem mogla dvakrat pomisliti, kako se kliče. Kaj nima na Aljašu? Želja, se probam. A ne, nimaš mozolja, to je Aljaš. Ne, tega bi. A ja. Še se ga ne upam. Kje pa je? Pa ga ne vidim. Gle, to kaj ta pritegne vso pozornost. Kje je? Tle imam še enega. Zma se ne vidi. Ti je rekla Alja, Alja je rekla, da zdaj drugo, da sploh ne opazi na mene. Da je sam tako bel, bel, mozol. Saj jaz sem tudi mozol. Ej, moj zdaj imam tle, pa je spodaj. Bova narisala na tale papir, da se prenese. Kuli si mi vzela. Vem, ja. Presneto. Po mojem moraš zanimati to. A ja, to sem mošla. Ej, oni sem tukaj. Ali jaz imam en tatu za te. Evo, Billy bo tetovirala pomaranč. Lošen, kaj rad Billy. Evo, ajde. Prime. Billy, daj še plum. To so pa moji tatuji. Fokus. Krasni, ne? Take delikatne sem naredila. Pomočaš v mik. Pomočaš samo res pikico, samo igrico, kako vam je. Da niš pač vse začneš priti. In pa ful pazaš, da se tega dela od skupaj dol ne dotika, za tega pristelo še zavodeš. Pokaži, Billy. Čakaj, tole ti bom dala tam spodi. Pomaranča, pridi. Ajde, Billy. Kdo bo jedi pomaranča? Boš pa iti čim bolj naopično, pa čim bolj počas. O, Marija, ta pomara, jaz ne vem, to je težka mašina in meni se robe trese z njo. Da bi stala mogoče še malo prebolj, da ne boš črno celo. Jaz sem zelo nepotrebežen človek, kako meni, da hitro delam stvari. Evo, prva poteze. In zdaj ne bom napisala še Billy not. Jaz si bom tega tle naredila kar zares, kaj pa ne. Jono. Fuljako. Izjav tvojim prvim tatuju. Fuljako. Sam misli, da nijem prihodnosti v temu. Klik. Piše Billy. Ja, piše Billy. Reči še Alja. Zakaj ne piše Alja?
Ker sem jaz ljubezen mojega življenja. Kaj zdaj še Alja na vrsti? V bistvu je ful zabavno. Ne, razlošim, zato želiš, da se ujema ta prav. Kaj se roka? Plus, X, ja. Sem že tetovirala leto. Čakaj, ne, zumijam. Mati, na, a ja, bine si napisali, ja. To prebrava, bine. Super piješ. Ja, bine. Sem mu kihala na nogo, pa se je šel obrisat. Alja je končala. Okay. Ste pripravljeni? Posvej sin Alja. Ne, vse drugače bi si dol to zapravljati, ja. Pa se ni tako slab krog, no? Mi smo čikas in Meksiko. In on je iz Mehike. Sem fan iz Mehike. Govori špansko. Čekaj, hola a todos, soy de México. Ampak govori ful dobro slovensko. Res dobro. Hvala čikas, ker je moja teča in sem da. Prosim pomoč. Ja, ne vidim, da sem začela ful zabave snimati, ker sem bila taka zabavna ful. Sem že prej objavljala na Instagram privatna. Ja. Ampak sva zbrisala za vse posnetke. Pa sa polke sva dala. Ja, pa ja, začel palic, ne rekla nače, ne. Da je zdaj TikTok je bila. Vse isto. Kdo vam je bil inspiracija? Kdo vam je bil inspiracija? KSI, Jake Paul. Bolj zunanji je tako, pač bolj ta YOLO. Pa je tako si objavlja, da ga še ni dobro. Pa je pa kar nekak del malo. Ja pa, recimo jaz, ko sem se enkrat z Blažem na Nemico pogovarjala, je rekel, da on je šel ful načrtno v TikTok. Ja, no to mi dva, to mi se nisem. Ja, on je šel zelo načrtno v TikTok, torej on je eksperimentiral, dejansko, pač on je vedel, da videl je potencijal v TikToku in je zaradi tega tudi bil zainteresiran za to, da prepozna algoritem, da naštudira, kaj dobro pali, da vidi, kak kontent njemu ustreza, zaradi tega, da pač mogoče mu nekoč uspe. Pa to ne vedel, da bo biznis gradil. Tako sem dobre slovenske pesmi in sem si to dala kot izziv. A ne, zato pa sem se potem, ko sem kaj rekla, da črpam te neke lirikse, ali ko se pogovarjam s friendi, z mam. Med nama se je ohladilo, namesto dolgih noči, si zdaj več ne gledava v oči. Ti vrti, kdo bo to, kdo bo to, in če je to to. Evo, delavnice so se večinoma, v bistvu vse zaključile. Zdaj imela še Anabel, kako je pisala komad Anabel. VIP koncert. Mi je napisala Billy pesmo. Pesmo. Pesem. Ne, naj mi pokazala proces, kako piše pesmo. No ja, to zdaj imela še koncertek in pa smo zaključili za danes. To ne vem, kaj je. Arijano. Tam... Tam je na Maurica. Oni se noče niti slikati. Zdaj pa se mi zdi, da je čas, da žrebamo zmagovalca. Sara? Ian je zmagal nagradno igro za računalnik. Bravo, Ian! Dobro jutro, je naslednji dan. Jaz grem zdaj v Spar. Delat. In to je to, upava, da vam je bil všeč včerajšnji dan, da ste se zabavali z nami. Si se zabaval, zabavala. In se vidimo. Si imaš tudi še tatu? Ja, imam tatu še od včeraj. In... Shit. Zdrav je, hvala. Manir. Zaključujemo tukaj, like. Share. Subscribe. Comment. In se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!